To je Kaki Jero, ki ga danes z Klemnom, mojim vnukom, bomo nekaj nabrala. On ga trga tudi, naš Klemen. To je Kaki, ki ga uživamo lahko trdega kot jabolko. Tako izgleda polno drevo Kakija. Naš Klemen je izredno priden, ga obira in tudi ga ima izredno rad, ker ga je kot jabolko. Tudi jih imam rad, so dobri za jest. In kaga ti uživaš, Klemen, kot jabolko? Daj da vidim, kako ti ta kaki uživaš kot jabolko. Da pokažeš, kaga ti ješ. Naš Klemen uživa trdožiten kaki sorta Jero. Tako ga je kot jabolko. Je izredno aromatičen, ni trpkega okusa, tako da se lahko je z drevesa ali se obere in v gajbicah, kot tu, ko smo ga obirala, počaka. To je trdožitni kaki Jero v razbaznik v Krški vasi. Klemen ga z veseljem uživa.